Se v mislih že poigravate z idejami o naslednjih sanjskih počitnicah? Sanjarite o osvajanjih novih destinacij nekoliko drugače? Načrtovanje počitnic je lahko tudi zabavno. Vaša potovanja pa vsakokrat drugačna, polna zanimivih izkušenj in zgodb. Skupaj z družino obiščite največjo sejemsko prireditev v regiji – MOS med 11. in 16. septembrom na Celjskem sejmu. Seznanite se z možnostmi aktivnega preživljanja prostega časa, kot kamping in karavaning. Preverite najnovejše avtodome in prikolice. Hkrati pa ne zamudite priložnosti za raznoliko kulinarično razvajanje na enem mestu. Vstopnice za MOS lahko kupite v predprodaji na www.ce-sejem.si.